Dobro večer, ena lepo pozdravljen, skupaj, sem, uh, sem Latova. Uh, danes bomo imeli tudi posebne stvari za pogled, tako da bi pozdravili pri možu, uh, Žemut je kot direktor in nam bo povedal uh, več stvari o svojih izdelkih, vidim, da teh imaš veliko in bi vas kar. Dobro večer, lepo pozdravljen. Že ne ja, le. Um, v bistvu um, zanimajo me zanimajo vse te stvari, artičoka in to. No, um, tako da bi vam povedal, da sem provela ali črpala. To je delovalo. No? delovalo. Mi um, um, je topilo mačobo, sem posebej pa spet nabrala, no, ko sem nehala pit. Um, Poglejte, dejstvo je takšno, da ena ta flaška ne more narediti čudežev. Ja. Um, to je najmanj, kar lahko povem. Tukaj se bi moralo narediti kura. Uh, vsaj tri mesece. Vsaj tri. Mhm. To je tri mesece, dejansko tukaj potrebuješ uh, 4 flaške, kar tudi ni velika investicija. Redno pijete, zjutraj in zvečer, mhm. oziroma pojedi. Ja. Kaj ti, če pijete na prazen želodec, vam ne pomeni nič, ker se zadeve nimajo kam lepiti. Enostavno, tako gre no, tako gre ven. Mhm. Zdaj, pa če vi nekaj pojeste in potem tudi to zaužijete, se voda je dosti boljša in zadeva začne konkretno delovati. R mm -hmm. um, artičoka je tako uh, vsestranska, torej tu piščebe, predvsem pa uh, razstruplja telo. Tako, mm -hmm. res, uh, jaz, bi, jaz bi vas zaenkrat zmotila, no, bi ja, malo artičoki, me malo nadaljevala artičoka, ko mi je zanimiva artičoka. Mm -hmm. Povejte mi malo več, da nas. Da, da naši gledalci vejo malo več o vas. No? Vi prihajate izki, prihajate in točno, kdo ste. No, dejansko tako. Na kratko, da povem, naše podjetje se imenuje podjetje Ambasada zdravja. Prihajamo iz Maribora, tam imamo sedež. Jaz pa sem tako, da če govorim z primorcem, govorim tudi s Štajercem. Govorim po Šššovcu. Okay. Pač, Drugače, sem pa originalno tudi ššš. Podjetje sem ustanovil pred sobijo, pred kratkimi tremi leti in nekako sproti iščem najbolj tehte produkte, kateri delujejo, kateri tudi, imajo zelo dostopno ceno. Torej največja kvaliteta za najnižjo ceno, mm -hmm. ker se vemo, da je v Sloveniji pač malo kriza in vse skupaj. In so to produkti v razredu 10-15 evrov, ne? in tudi, kar se konopljenega, konopljenega olja, tiče in ostalih izdelkov, smo res v tem cenovnemravenju. Uh -huh. Zanima me, kdo vas je navdušil za vse te stvari, kako ste prišli uh -huh. do te ideje? A vas tako skrbite za zdravje? Ma, nekako se trudim, ampak je bila kar dolga življenjska pot, dogi na ključi se je zgodilo. Pravzaprav je ta ideja že izhajala, ko sem še študiral in delal v tujini. Prej uh, ste bili v Ameriki? V Ameriki sem bil jaz, ja. tako šest let. Uh, v New Jerseyju sem živel in delal zraven velikega farmaceutskega podjetja. Uh -huh. In nekako sem tam videl, kako se stvari odvijajo, kaj se dogaja. Tako je počasi se rodila ta ideja in nastajala. In potem sem se vrnil v Slovenijo in sem videl, da ta naš zdravstveni sistem je pač takšen, kot je. Sem hotu, vedno sem iskal neko alternativo, kako pomagati ljudem uh, in dati neko kvaliteto, neki customer service, torej res jim uh, nekako pomagati. Zato imamo tudi diagnostične preglede v našem podjetju, brezplačno merimo krvni sladkor in tako naprej. Ogromno storitev po dost, uh, dostopni ceni, eh, vedno prijazni ljudem in pripravljeni pomagati. Kje ste točno delali, v katerem podjetju? Na uh, farmacevtu. <laughs> nisem delal v tem farmacevtskem podjetju, ampak sem delal blizu njega. Torej, sem takrat sem uh, delal v eni privatni restavraciji kot vodja Strežbe, takrat torej, poklicil sem gostinec. Ja. Uh, in takrat sem videl, kaj se tukaj dogaja. Kaj se kuha. Jaz pač nimam nič za farmacijo, ampak vse. Bolj, uh, oziroma, popolnoma naravne izdelke, večinoma. Nekateri tudi, kot kreme, imajo svoje sestavine, ker ne morejo biti popolnoma naravne, ampak kar se tiče tinktur, kar se tiče kanopljenega olja, je pa top kvaliteta. V bistvu po poklicu, pol... Jaz sem gusinec, ampak imam zaposleno ustrezen kader, kateri pač uh, dela na tem zdravstvenem in dela... medicinskem uh, v bistvu oddelku. Jaz. Ne, ne ampak ne. se sploh poznate na to. Sploh se poznam, se učim, študiramo, <guljata> <Keemik. guljata> <b>, <guljata> ne te kemik. Jaz sem eh, dejansko eh, majhnar več. Eh, bi rekel, tisti človek, ki ima neke ideje, ki skrbi za izdelke in tudi. Testira, proba, išče nove partnerje. In mm tako -hmm, pa vidim tudi geel, mi boste pokazali, da imamo tudi različne protiboličinske gele, kreme, balzame, kreme za njegovo kožo, za njegovo obraza. Tudi ene bombice, to je ena nova zadeva na slovenskem tržišču, ki bo zdaj prišla ven. Za kar eno tašnjo kopel, za njegovo kožo, je ja, zelo vroče. Zanima me to iz gostinstva, kot tam se recimo fulije, da to nezdrava hrana, ker doživel, ste pač prirodni zdravi hrano. Je, ja, jaz nisem toliko je to uh, jedel, velik... ampak doživel več delov in strego, <laughs> nisem kuhal. Uh, ja, je velik. Uh, Uh, korak, ampak v življenju je pač tako, greš iz enega področja na drugega, ampak že od malih nogom se te zadeve nekaj okay. zanimale. Ne? Zanima me, um, kaj jejo američani, ko ste bili v Ameriki? Zanima me, kaj jejo američani, <laughs> kot američani, ne? ne znajo tako dobro kuhati kot naše predragi slovenke. Na to, vse na hitri, vse. Deli, Dost Tako kot pri Kole. <laughs> Mergodonald's, Coca-Cola, ogromno, ogromno, ogromno preveč sladkorja, zato pa tudi ponujemo take izdelke, da malo razbijemo sladkor in uh -huh. vse skupaj. Zelo nezdrava hrana, ampak je razumrlo, ker pa zelo dosti delajo. Ne, ker imajo lifestyle tašeni in pač ne. Uh -huh. pa zanima me v Ameriki, koliko zaslužiš, um, če si na takrno. Če si sposoben in vrljiv, in sposoben, govorim, se da zelo, zelo lepo zaslužiš. Bi rekel, da je deset tis... minimalnih plač slovenskih na mesec. To pride tisoče evrov. Pet tisoč evrov. Kaj je pet? Pet tisoč evrov. Pet tisoč evrov. Tisoč evrov. Ja, ampak moraš imeti veliko let izkušenj, moraš tudi delati, moraš imeti talent. Ampak se da, moje poprečno je bilo tako, da je bilo 4 do 50. Za pitnino? Za kar... pitnino, Zato, ker tam te plača gost. Od A države res? dobiš, oziroma od delodajalca, bore malo. V določenih državah imaš osnovni minimum, v določenih ja. niti ne. Je, za pitnino prideš do ja, je to je. Tvoj... 20%. 20% sem jaz imel poprečju vedno. Zdaj, če je prišla družba, zapravlja ta užnate evro, sem jaz dobil 200 eur na pitnine. <laughs> A je, a je tak zakon, ampak v da, kulturi ne? je tako, ja, ja. Najmanj minimum je skoraj zakonsko določeno, mora biti petnajst odstotkov v določenih ja. državah. Naprimer, v, nevadi, ne vadi, nekdo sem bil v Las Vegasu je bilo petnajst odstotkov minimum, čeprav ga ni dal so ga lahko zaprli. Ja tako. V bistvu kar strogo. Ja, samo je pa tudi dosti dela. Ne? Dejansko greš stokrat sem in tja. Ja, ti znati je. K kaj pa v Las Vegasu, kako se ti je zdelo? Mm, je bilo, je bilo zelo lepo. Je bilo noro. Vroče, vroče. Vroče. Ja, tudi nočno kaj življenje. Življenje po kazinojih. Pa. Nikoli. Niti konc, centa v treh letih, niti centa. To je bilo strogo pravilo. Ker enkrat, ko začneš, tako je, no, je konc, ja. zelo sproščujoče. Nimaš šansi, da ti greš od dneva. Mama prišla na obisk, komaj, komaj sem jo zvlekel. Kapičel sem v New Jerseyju, kjer sem bil tri leta, to je na vzhodni obali. Ja. In potem sem pač se odločil, da še hočem videti zahodno, torej Nevado, Kalifornijo in te scene. In sem še preselil, torej shoda na zahod. Potem ja. pa sem rekel, dovolj, pa grem domov. Začeli. Uh, um, ja, kako, kako je um, prišel do te ideje, da si, recimo, šta je ali prišel do te ideje, da greš za kraj v Ameriko? No? Mlad, uh, vedno, vedno v življenju sem imel željo iti v Tunizijo. In pol sem se enostavno pri 23 letih odločil. Zdaj pa grem. In se nisem vrnil še leta. In že prej si v bistvu delal, kot gosti. Go ja, tako. Že od malih nog me je moja mama terala, ki smo imeli doma v Piranu. Smo imeli, imeli. eno lokalček, tako lep, in sem že pri dvanajstih letih kuhal, pravi tako pravi, izpressovate. Poslose. Kako, v bistvu, izkoriščeš, izkoriščeš, točno tvoja mama prihaja? Um, Če... Jaz prihajam, točno, rojen sem v zgornjih očah, to je predmestje Maribora. Uh, mama je šla živeti na obalo, tako da sem tudi jaz v osnovnu šolo in srednjo šolal na obali, in potem sem se vrnil nazaj v Maribor, ki je mi nekaj bolj pri srcu. In iz Maribora, pol polno pol leta 2001, sem odšel v Ameriko. Uh -huh. Kaj pa tvojo oče, kaj? kaj? Mm, bolj v mami bi govoril, kot se jih je. Dost, je dosti, no, in uh, ja, uh, ti si v bistvu. Z družino ali, ali si sam, kako, kako imaš to urejeno? V tem trenutku sem sam, ja. ja, že zdaj bo eno leto, ja. Uživaj v tem, tako. A, zelo uživam v delu, a, je kar dosti dela, imam dve poslovni enoti, dve spletni trgovini, tako da a, res so. V zadnjem letu sem se maksimalno posvetil delu in k temu je tudi prišel uspeh, ko v februarju, mesecu letos smo v Prekmori odprli novi diagnostični center in specializirano trgovino, v Mariboru smo stacionirani in nekako stremim zdaj se raširiti v Italijo in v Avstrijo, tudi za mojimi storitvami in seveda izdelke. Kaj, o, ja, iz kje prihajajo te Uf, to je zdaj zelo je mešano. Na Naprimer, um, artičoka ja. in vse te kapljice, ki imamo, torej tinture in ekstrat, ki se reče, pravilno prihajajo iz Španije. Imajo vse certifikate, zelo znano podjetje. Uh, Visoko, bistvu, kaj sem videl, artičoka dela? dela delo, to, je, to, je neki, ne, to je konkurenca, to v bistvu, ne bomo delali reči. To sem jaz v bistvu naročila. No? Ne, ne smem reči nič, ampak v bistvu če bom v bistvu sprobala konkurenca. tole. Nekako, ja, pa ne, je e, svoj vrsten produkt in sistem. Še kaj lahko povem, je, v bistvu mi je pomagalo, vendar ja. sem pa nehala, pa kar. Ja, mogoče bi še mogli. Nisem e, videl, da je takoj. Mislim, v enem mestu se je videlo. Ja, ja, v enem mestu se je videlo. Jaz sam zdaj, v tem trenutku štiri produkte naenkrat testiramo, in na enem mestu so fenomenalni rezultati. Ampak nadaljujem, nisem nehal, tri mesece. Tri mesece, treba nekako to narediti na kuro, in potem povzirati en mesec in nadaljevati, ali pa zmanjševati. Uh -huh. Mi vam vse svetujemo, točno razložimo, kako se kateri produkti jemle, in uh, da dosežemo maksimalno. V bistvu, če bi to uh, artičoko lahko že prvi pojedel, no? ne moreš samo te izdelke. V bistvu, če če bo samo to pila in nič jedla, in uh -huh. eno gre z drugim. Kolikor je zdaj ta izdelek za taljenje maščobe, je tudi za razstrupljanje telesa, ne? torej za celoten organizem, predvsem meter. Način, ki je artičoka produkt, ki je res uh, zelo, zelo uh, vsestranski, vse in uh, dejansko pri nas, bi rekel, najbolj prodani artikli. Mm -hmm. To je v bistvu za. Ja, um... Kje je firma, iz kje to dobite? Iz Is Kitajske? <laughs> Nič ni iz <laughs> Kitajske. Kot sem povedal, pogledajte, konoplino olje je stiskano v oljarni frame, torej pri Marijo Borovi. Vrhunska kvaliteta, semena so indijska. Ortopedska obutev, vrhunska, prihaja ja. iz Švice. Vse kablice, tinture, ekstrati prihajajo iz Španije, vse kreme prihajajo iz Nemčije. Mi smo pod, kontrolo, pod strogo kontrolo od Ministrstva za zdravje in, a, tudi, a, in tudi za ljudi, kot sama, meni je bila vizija vedno pomagati ljudem, ne zdaj služiti ne karkoli, ampak predvsem pomagati ljudem, zato ker me kličejo ljudi skoraj vsake dne in se zahvaljuje, da po določenem času so res videli spremembe. Ki bi, recimo, pri drugih produktih jih niso. Ja, kaj, pa zdaj, kaj pa zdaj, ko je kriza, a tudi se da to prodajate? Ljudje to kupujejo. Poglejte, če je cena nekje okoli 10 evrov, 15 evrov, cena krema, ki je zelo velika, naprimer 150 ml, ali pa še več, okoli 7 do 10 evrov. Izvajamo tudi različne akcije. Jaz mislim, da smo zelo dostopni. Ortopedska obutov je druga zgodba, prvo je zelo kvalitetna, je prihaja iz Švice, je malo v višem cenovnem rangu, ampak je zdrava in je, zelo, je tudi temu primerna kvaliteta. Način, da ti to, za to rabiš dovoljenje? No? Ja, imeti strokovno. Tako, imaš ja. redne inšpekcijske preglede, ampak trgovsko dejavnost, moraš imeti, registrirano za specializirano trgovino. In za posle, ustrezen kader, kar seveda mi imamo, to je najmanj. Ne. Mi nimamo klasičnih trgov, za poslenih, ampak imamo punce, ki imajo visoko zdravstveno izobrazbo, pa so farmacevtke, tako da znajo ljudem res na profesionalnem in pravem nivoju tudi svetovati. Ne zavajati ljudi, nič takega in povedati, kako je točno na stvari. Biti pošteni. Kje v bistvu, ki več vi vidite, da je zaslužek na? V trgovini ali na spletni strani. Glede, spletna stran dejansko je zelo malo, ker naša klientela, predvsem, dobro, niso, predvsem so, recimo, malo starejši ljudje, tako da večino nas pokličejo za naročilo izdelkov ali se oglasijo v na naše prodajalni fizično. Spletna prodaja pa dejansko je mogoče deset ali pa manj procent od vsega, kar pač mi nekako tržimo. Uh, ni tako raširjeno. Ampak, pa... ali to se da preživeti, v bistvu, s tem? <laughs> Poglejte, uh, nekako m, ne bom rekel, da se ne da. Ne. Če si skromen, če se trudiš, če do dosti delaš, uh, je tudi pol to ustrezna nagrada. Uh, Jaz sem zadovoljen, sem zadovoljen vsem skupaj. Mm -hmm. V bistvu so polni, niso to veliki, no, no niso to veliki zaslužki. Pri teh izdelkih so zelo majhni. Poglejte, zadeva raste v Španiji na 1000 metrov morajo jo narediti, morajo jo pripraviti, morajo flaširati in vse skupaj pripeljati k meni in njo se prodam za 9,95 EUR, koliko mislite, ja. da imam zaslužka? Ne, ne more biti nekaj. Ne? In s tem, da te ljudje kličejo in redno naročujejo vam stranke že po dve leti, ena cela vas mogoče jemlje to, razumete in so vsi fascinirani nad kvaliteto izvedbe. Hvala. Um, ja. Kaj, kaj pa je to, Viagra, se tudi s tem ukvarjate? Uh, ne, z Viagro se ne ukvarjamo, ampak imamo eno zelo uh, dobro zadevo, ki jo priporočam. To je sibirski ženski, oziroma uh, Ginseng, to verjetno vsi poznamo. In je to dejansko, predvsem moški, bi uh, predlagal. Uh, Zakaj pa je sploh ta stvar? Da, pojdemo za spolno slovo, da nas malo poživi, da nam. <laughs> Mal... Požene kri v žilah, čisto tako. Da dobiš več volje, mislim. Ja, ma, tudi, tudi za punce probala. dobijo več volje, kot je šoko. Artičok, kot sibirski ženšelj. Zato, ker dejansko se štiri, štiri različne alpaketice lahko skupaj piješ, ne rabiš samo zdaj, zdaj bo eno in čez tri mesece bo drugo. Ne, do sedem produktov lahko piješ skupaj. In za vsak produkt, verjeli ali ne, je narejenih vsaj sto strnjih študij. Kako se to odreže? Jaz, ko sem začel jemati, uh, ja, se vse začuti hitro. Pa ja, da bi šlo po kristalne lučke. Sploh si lahko kar nevaren, tako se reče. Mislim, jaz ne jemljem, zato ker bi to rabil, ampak enostavno. Mi da več energije in vse skupaj čez dan, ker dejansko sem bolj deloholičen. Prej smo zelo relaxed, kot na, na sexualni. No, no. V tem času, ki je vroče, vroče. Ki je groče. Dosti ljudi gre mimo, ne? lepih punc in tako. Pupa. Se zadržujem v pisarni, se zadržujem bolj v pisarni. Ja. Ja. Zanima, kako ljudje gledajo na te preparate? Uh, vse več prisega, vse več ljudi prisega na njih. Vse več presega na njih, dosti ljudi se odpoveduje v farmaciji, zato ker, bodimo odkriti, bilo katera zdravila dobiš, ali pa kar koli, ko si prebereš tisti drobni tisk, ne, kaj se piše, ja, ja, ja. zakaj vse je slabo, uh -huh. kaj se lahko povzroča, kako bojo trpela ledvica in jedra, pol je to tak. Uh -huh. Pri teh preparatih, naravnih, ne, naprimer, zbim, drugega, zadeve, ne, zdravili, ne, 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 Ste pa farmaceuti, da vas predajo glede tega, da smo mi, ah, mi smo tako majhni za njih, ja. to so koncerni, ki ko delajo čist na drugem ne področju. Druge Dejansko mi se ne mešamo v njihov posel, uh, oni pa ne v naš, ne, čist tako. Ne. Ampak ljudi je kot sami. Je dosti uporabnikov za te izdelke, ampak jih je tudi dosti, ki prisegajo, pa samo na farmacijo. Pa tle vidim, da uh, imaš tudi dosta v Mariboru, ali kaj bo prireditevali. Uh, v Mariboru dejansko tako. Poglej, jaz uh, sem vedno, pri, če kdo prije do mene, ima težave, pripravljen pomagati. Tako da naprimer, v lanskem letu smo enemu uh, fantu, Aleksandru Stubičarju, pomagali, ki je dejansko invalid. Uh, zaradi um, finančnih težav in zaradi svojih zdravstvenih težav si ni mogo privoščiti obutve in tako naprej. V bistvu uh, ja, tudi uh, določeni slovenci uh, jemljajo uh, in redno jemljajo naše A, produkte. Cimitas. Ja, cimetudi smo, smo mu pač priporočali določne, določene mazila, ki jih imamo za bolečine in pač blaženje njegovih težav itede in, in mu je dejansko, jaz mislim, da kar pomagalo oziroma oblažilo Kjer je stvaritev? Pravzaprav, koliko se spomnim, je že to, nekaj časa nazaj. Predvsem, če se ne motim, smo mu dali uh, to konjsko mazilo. Aha, to sem probal, kaj je germ. v redu. Ja. Je ja, v redu, ne? se ja, hitro opije v kožo hledi, in hladni. Ja. Zdaj, če se kje, kje nategneš in, zik, in tako naprej. Tako imaš zatečene noge in tako naprej. Je to res en eh, dober produkt. Potem, če te noge bolijo, pa predvsem predlagam, ko stanje ogel zaradi čovenskega srca. To, to, to je v redu. In to se to sem. pred spanjem namažeš, eh, ne smrdi, tako manj blagi vojn. In tako lepo zbudi, zaspiš zjutraj, ko se zbudiš, kot da, da hojiš po oblaku. Uh -huh. To pa res priporočam vsem, ki res dobro poznajo. Politiki tudi to rabijo, tako. <laughs> e, ne, politiki pa tako. Ne, gospod Jelinčič prisega na naše a, konoplino olje. Ne, gospod Zmago, a, res nas je obiskal v naši prodajalnici. Spoznana... Definitivno se je imel register, reformacije, tako da se je zelo dobro spoznal. No. Ja, jaz mislim, da je kar zadovoljen za naše izdelke. Zdaj se že dolgo nismo videla, ampak mislim, da redno pije konopljo. Redno. Ja, konopljeno je. Ja. Le, jaz sem krv. Tako da, ja, smo pač vse posod. Koliko se pač, da smo prisotni. Rečemo, da imaš tu nupo izdelke, tudi to maste. E, nupo izdelke imamo tudi, ja, zauhuišanje smo tudi dejansko najcenejši v Sloveniji. Razen, ko imaš par kakšne akcije, ampak dejansko obnakupo 50 evrov pri nas dobiš 10 evrov, darilni bon za naše izdelke. Da, in... recimo, ja, jaz bi zdaj, ja, jaz bi zdaj mogla, mislim, jaz bi mogla zdaj zkušati. In zdaj sem kaos, da okay. je temne. Jaz te upremem na ful. Torej, ti dam prvo čevlje, čevlje tako, ja. ortopedsko obutev, v kateri ja. ti bo pomagala pri hoji in ti bo izravnala hrbtenica. Really? To je obutev, ki Poj, to počne. Da bi, <laughs> bi, bi lahko plesala, <laughs> bi bila lahko, brez skrbi, bi se lepo držala. Tako, Potem ti bi dal kakšno artičoko, ja. da bi malo uh, odvajala vodo in da bi uh, dejansko tudi se malo pričila. Da bi vam um, dal tudi uh, konoplino olje zjutraj, da ima imunski sistem tako kot morate. To je mora gnus pomaga, to olje. Ja, ja, to olje je pa res je stransko. Res? Jaz bi ga, mislim, ne da bi ga vsako jutro eno žličko tolmo. Eno, eno, eno žličko, ampak ne kovinsko. Nikoli kovinska žlička, ampak lesena ali pa plastična. Zato, ker razbijete stroj. To, kar jaz počnem, je, da se mu delam tako dosponoči, samo vse tako drugač, uh -huh. na glavo obrnjeno. Naš ja, se imamo vsi že danes. Nič to ni, ni. vse je zdaj. Čas tukaj ni faktor. Mislim, čas, da si moriš vse to užeti. In se ve, kot sem rekel, tudi malo nupota zraven. Nupo. Enotedenski nupo ali pa 14-dnevni paket, uh, ga lahko imaš en mesec. In da pač no, zdaj viš, večer nimaš časa, zdaj kaj boš šla na hamburger, no gog. No go. Zameš eno nupo ploščico, nisi lačna ali pa in še taki. Usvežujoč. Ja. Minimalno kalorij, 200 kalorij, ni nič. Ne. To spiješ, in zaspiš, nisi lačen, nisi nič. Zi... N, mislim, Predvsem, to moramo spremeniti. Predvsem to ni drago, da ti pomaga. Ne. Disciplino, glej, vse pa še jih lahko zdaj piješ. Ne. Kaj pa, če te prime lakota? Če te prime lakota, vzameš eno ploščico. Eno ploščico, ne, eno ploščico več kot dovolj. Celo, Kaj, če jo pojješ celovisi. Če vapčiči odpadajo. Ah, ne bi jih, lahko če vapčiče, ima pol deset km/h, gremo. Je to tako hudo, ali pa ja, če se osnovajo čevape, še neče. Ko pa kola, kola zraven, pa je preveč. Preveč se je zdi zadnji čas, malo tako. Ampak <lako> vsi smo, ne. Pač, to je tam se je treba nagraditi, če pač to s hrano ali pa s čemerkoli, ampak ne pretiravati. Pač, Majliko je treba biti strog do sebe, ne preveč, ampak vse malo. Vsi vzemi čas čez vikend, pa to malo von strošite. Ažkaj ima uh, ti ful z st, uh, zanimive stvari. No? Tako da mi bi šli v oglase in okay. se nevrčamo nazaj. Gremo v oglase. Žive vračamo se, se nazaj, sem na to. V bistvu imamo do uh, zdaj odleglo, zelo začeleno. Zanima me, škaj, uh, če bi jaz hodila meten okor, da bi malo si zožila, koliko, koliko, uh, koliko bi časa trajalo in koliko stane ta stvar. Zdaj je odvisno, kakšen máš celo. Ali imaš še 3 do 5 kg v enem mestu, da smo čest realni. Uh, da se kar je še zdravo, ne kaj več pretiravati, polježi to stradanje, je že nezdravo, ker greži iz enega ekstrema v drugega, torej iz milijon kalorij, da bi se eno minimum in to definitivno ni. Uh, poglej, predvsem, uh, kaj bi ju jaz priporočal? Od začetka do konca, na hitro je opraviti pred nas preventivni diagnostični pregled celega telesa, uh -huh. da ugotovimo tvoje zdravstveno stanje, Uh, torej, vse notranje organe, celoten organizem, vidimo nivo holesterola, uh, tudi uh, sladkorja, in tako naprej. Na podlagi tega uh, se potem odločimo, kaj bi bilo najboljše. In v štrtu tudi ugibam, ne, ker pač pri treh mesecih birajci moment, ko mal ratalo. bi ratalon. Definitivno ti bi ratalon, ampak brez gibanja ne bo nič. Bodoči so tri. Brez da bi se malo gibali, malo športali, ne bo, ne bo noč. Je, zdaj se deje, da dobiš televizijo in da bi šli gledati dol. Predvidevamo, ja. da nalažiš, pa to ni nič. V bistvu treba biti karaktiven. No? Je treba biti malo a, aktiven, a, to tudi bi pripomogla naša obutev, naši določeni preparati, kapljice, malo nupota zraven kombinirati in bi to bilo ti prijetno. In no, ziko tako. Uh, je, in, in uh, tudi jaz lahko potrdim, uh, predvsem, jaz gledam pri produktih na študije. Ker ja. študije so tisto, ko nekde, nekdo naredi, torej, doktor ali pa kdorkoli, najmanj doktor, seveda, in uh, ostali znanstveniki, ko naredijo uh, eno študijo produkta na sto stranskih, pol dejansko, in so to testiranja na ljudeh in tako naprej. Če bi vse več časa bila to reč, niti Manj, bre... ne, vsi se bi hitro pokazali rezultati. Nupo je tako, ne? gre fulg hitro dol, ja. pa se malo ustavi, pa potem spet gre. Aj, tiste prve ne. tri kile se tako hitro vidijo, pa, pa se malo ustavi, pa je treba spet malo stisniti z obni in potem spet gre lepo naprej. Ne? Ampak v kombinaciji seveda za kašno artefakto našo in podobno. Uh -huh. In gibanje. Uh -huh. Pa zanimalo me, kaj pravite, proste, pač v Sloveniji, a smo mi tako. Ali so, so zdravi, slovenci? Če primerjate z Ameriko, smo kot kurk. No, mi smo, Mercedes proti Ameriki, mi smo zelo, zelo zdravi. Zelo, zelo zdravi. Ampak zadnja leta, vedno manj, ne maram. Torej, tudi živimo v nezdravem okolju, veliko stresa. Vedno več trupov in tako naprej, in nažalost, zato smo pa mi tu, da malo povemo, malo pomagamo, malo svetujemo. Zato je ambasada zdrava, to, kar je ena z malo tašnim namenom, ne, tudi ustanovljena. Ažkaj, če mi poveste, da ja, je noč, tudi to me v bistvu zanima. No, prej smo nekaj govorili o tem, da bi kdo. To so pa zelo iskani naši protibolečinski obliži. Dejansko uh, prihajajo iz Kitajske, ja. uh, namočeni so v uh, njihova uh, tisoč enega zališča. Uh, v paketu štiri komadi, ki se tudi lahko režejo, in se dajo pač na boleče mesto. Ali je to podobno, lahko je bilo tako, kot je bilo. Seveda, od 8 do 10 ur si ga daš lepo gor in počiutiš uh, olajšanje, že po 30 minutah. To je super, no. zelo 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 in tudi poceni, ugodno. To, Zdaj imamo v akciji, ko opi novine, in obžaluješ, da biš gradil. Kaj pa ti? Kaj pa ta bolezen, recimo sladkorna, pa to recimo, kako imamo tle? Ma sladkorno imamo so... tako, mi v Mariboru dejansko vsak dan ljudje lahko pridejo si k nam zmeriti za stojn, prekontrolirati nivo sladkorja v, v krvi. Uh -huh. Torej, Od 8 do 11 uri to vsak dan v tednu upravljamo brezplačno na naši poslovni noti v Mariborju in Murski sobi, v Mariboru na Jurčičiči ulici, še z v Murski sobi pa na Gregorčiči v 27. Uri tudi ni muz, zato ker znani smo tudi po preventivnih zdravstvenih pregledih, katere tudi občasno izvajamo po celi Sloveniji. In, Zari, recimo, če bi jaz, jaz bil tu enkrat sigurno. Bi bilo dobro, da bi se posvetila prav meni. In, um, bi pač... priporočil, da prideš v naš center, v Maribor, če pa to res ni mogoče. Uh, ko bomo v okolici tvojega kraja, se lahko dogovorimo in vse naredimo uh, na tiste lokacije, kjer bomo. Ponovadi smo v kašnem zdravstvenem položaju. Mi bi to začela, v bistvu to razmišljam začela že čim prej. Um, čim prej, tem bolje. Ja. Prej, Priporočam vsem, ki imajo kakršne koli pomisleke, težave, kakorkoli, zdaj je čas, ne jutri. Zjutraj je že lahko prepoznano. Ja, še kaj me tudi zanima od o, znanih slovenk, uh -huh. ki uporabljajo te vaše izdelke? Dosti, naprimer, naprimer... Mariano, če poznate Mariano, šaj še rona. Je po domače povedano, obožujete naše a, bombice za, a, za kopeli. No, re, to je dejansko ena taka bombica, kot jo mečete v Banjo. V banjo Popolnite z vodo in samo vržite noter. Kaj se zgodi s tem? Hmm, začne se pač, kemijska reakcija, nastane in a, potem se potopite v to vodo. Ne, res, za pomaga za kožo, uh, sveleno, jo neguje, tako, glatko, zelo, zelo gladko kožo naredi. Zelo, zelo gladko kožo naredi, in tudi dobenih usedlin, kasneje, ker določeni. Preparati te postijo sedline, pa še moraš pa ure čistiti za sabo. Kako pa uh, ni, ni stane ta bombica? Ta bombica uh, je nova na tržišču, je zelo velika, 180 gramov, prvena stane 3 evre. A, okay. 3 evre, tako da jaz mislim, v kompletu 12 jih pa dobite za 29 evrov, sedaj, ko imamo eno lepo akcijo in šest različnih vonjev. Tako da imaš za nekaj časa. Lahko izbiraš, v šestih različnih vrnih imamo to zelo lepo. Zanimivo, to pa res, ko nekdo. Super, super, če razbereš malo tako, res uživaš. Je to res vredno vsakega centra. Zelo priporočam. In tudi koža je zelo lepo. Po desetih minutah je definitivno velika razlika. Kaj pa te pevke, so še kaj znane pevke. Uh, Znane pevke, zdaj brez glave, vedo. Ne. ne vem. Določeni ljudje, uh, naprimer, kaj? našo obutev uporabljajo. Ja. Pravišo obutev. Ja. Uh, dejansko to, to je naš obutev uh, Springbrust, uh -huh. kar je ortopedska obutev, prihaja iz Švice in deluje na podlagi dorske tehnologije, kar pomeni, da je pete vedno nižje kot prednji del prstov. Vrhunska kvaliteta deluje pa ta, ta, tako, da ti izravna celo oko. Yes. Tako da vsi ljudje, ki so dosti na nogah, gostinci, poštarji, ljudje, ki dosti trenirajo, športniki, kolaufajo, dosegajo boljše rezultate. In med drugim tudi a, je to za diabetike dobre, za cirkulacijo krvi. Dejansko, če te prisili v pravilno državo. In tudi, ko si zelo na nogah, definitivno tudi pri pomore, ker, kot vemo, noge najmanj šparamo, ampak bi mogli najbolj skrbeti za njih. Tako da zdaj, tudi po novem, z naslednjim mesecem, v Mari bomo razumeli, da bomo začeli izvajati zdravstveno pedikuro in manikuro. Zato, res, sandali so isti, ista tehnologija, isto so ortopedski, zelo lepi, zdaj za na morje. Uh, zelo kvalitetni in tudi zelo popularni. Zdaj, da veliko ljudi jih tudi kupuje, od znanih oseb, zdaj na pamet ne bi vedel. Edino, ki uh, vem pa, da Matej Jančič, Zumba kraljica, ja, naša, ja, ja. Uh, Matejčika, predvsem uporablja podoben model temu. Zato, ker ob treningu res rabi eno tako bolj specialno butel in uh, se odločila za podoben model temu. Zdaj. Potem za prosti čas, oziroma tudi za fitness, priporočamo nekaj takega. Imamo dejansko ja, je, 22 tako. različnih modelov, kar jih lahko tudi pogledate so, na naši spletni strani ambasada.mjl. This je res vrhunski. Dejansko po statistiki je 99% ljudi prvi čevl, katerega primojo roke, ta rdeč, pa tudi moški, ne samo ženske, ker je unisex dejansko. Recimo, ja, v bistvu, kajšne razlike, sem si kupila pač. Vseeno je eno. Ene, mislim, Razlika vodko, ja. je zelo, zelo velika. Prvo, dejansko, če daš 20 do 30 ali pa 40 evrov to. za bajalerinke ali pa za neko obutev, uh, ni to to. Dejansko tudi uh, moraš vedeti, če imaš visoke pete, vse seksip, vse super, mm -hmm. lepo in prav. Ampak čez nekaj let vse bo trpelo, goki, kolka. V kolki, kolena, hrbtenica, in tako naprej. Ne. Jaz gledam, predvsem, na žalosti, naše mlade punce, da 15 ja. so 15-20 let stare, lepe barenke, ki jih kupijo za 15-20 evrov. Ampak to ni vredno popolnoma novega života. Obutev, obutev je najbolj pomembna v našem življenju. Mnoge nas nosijo, skoraj, upajmo, do konca naših dni. Če ne bomo skrbeli za njih in ne bomo skrbeli za svoje telo in naše zdravje, vsaj malo z nekaterimi zadevami. Ki jih lahko mi ponudimo, se bo nažalost skrajšala življenjska doba in lahko pride do dosti večjih težav in bolezni. Uh -huh. Zato pa, pač, časih se treba malo zbuditi in nekaj narediti za sebe. Ali ste to začeli v Ameriki? Ne, jaz sem dejansko uh, razvijal to idejo kar nekaj let. Uh, pri tem mi je tudi pomagala uh, moja bivša partnerka. Uh -huh. Ampak v zadnjem letu sem pa dejansko za mamo prevzel celotno podjetje in delujemo. Malo ste, da se do zamislenih? Imamo zelo pridne punce, moram jih vse pohvaliti, ker res se zelo trudijo, zelo profesionalne, želijo pomagati ljudem. Zelo dosti se jo izobražujejo, hodijo na seminarje in tako naprej, ker to je nujno potrebno. Kaj pa o, z gostilnostjo, kar končali ste. Zahajno je bilo tam mogoče še kakšne, deci, vinočka, kaj se je to? En, ni ne časa, niti dejansko ne gre skupaj. Ne. V bistvu o, ta denar, ki ste ga zaslužili v Ameriki, ste vložili v ta projekt. Tako, tako, to, kar sem dolga leta šparal, in tako naprej sem nekako in vložil. In Načrt ja, na je se kar gradil eno leto, ime tudi. Ne, če se malo zauzamemo za ime, sem rabljen več kot eno leto, da sem nekako prišel do njega. Čeprav je to kar sredi zdravstvenega mosta v Mariupol, padlo v idejo, da bo to ambasada zdravja. In potem še slogan je prišel, vaše zdravje, naše skrbi, in tako naprej. Ne. Tako se je to pač razvijalo. Izdelki pa nekako se pravijo, čas je greš, greš, neko pametno. So znani, ja. predvsem, kot je konjska masto, ja. že ljudje poznajo desetletja, hudiče v Kremlju, tudi Arnika za njegovo kože. Strašne oblasti, ali so tako se ne. E, imenuje se konjska maza zato, za ker so ja. športne konje, ki ko ja, so zraven teh zadevami prvo njih mazali. Po ljudeh so se odločili, da če pomaga konju, pa mora da bo tudi menjal. Tako je prišlo. Iz česa se pol točno? A, tu so pač uh, rastlinski izlečki različni, no. Tako, ker to pač predvsem pomaga. Seveda je tudi dejstvo, da je nekaj kemije zraven, ker je to gel, in da tudi roko, ko rabe, je poldaljši. V bistvu ni, ni na čivalskem svetu. Ni čivalski, nekjer ni živo, ne, ne da. Vse je pač, predvsem tim kture, so res popolnoma naravne, konoplino olje, kot se reče, iz oljanja frama, edino semena pa prihajajo iz Indije. Vsa testiranja so bila narejena v laboratorijih v Mariju Borovnu. Tako da zdaj tudi prodiram z tem oljem na slovenski trg, že kar nekaj časa. Ne. Zmerno, uporabnik zmaga je Liniči. Kaj pa ti, kmalo, pa to? to? to je? Tole je pa svisce v masi. To je pa tudi en tak topi izdelek, pa tudi ni svisca. Pravzaprav je to prevod, ne. je pač nemška zadeva. Pravzaprav uh, je tudi zelo draga v Nemčiji, ampak mi imamo tudi uh, po zelo ugodni ceni. In, uh, zdravila, starejše zdravila. gospe jo fulobožujejo. Fulobožujejo, pač ki za... imajo težave, predvsem s kolkovi. Zato se za to kremo res obožijo težave. Ne. Tako da je res ena tako popularna zadeva. Uh, na sejmih pa predvsem ta konjski gel je, bi rekel, zvezda. Ne. Tole to... pa je krompirjeva krema. To pa če imaš Raz, razpokojeno kožo, uhum. na dlaneh je pa debes, ti lahko odpreš, povohaš, ima res taki poseben boj. To je za primere za ljudi, ki so dosti v vodi, naprimer, ne vem, ko pejo posodo, ja, gostinje, ali pa karkoli, ali pa doma, ki pereš, pomivaš, čistiš, potem si namažeš za to kremo in uh, dobiš uh, takoj en takoj uh, dober občutek. Ampak, kaj v bistvu se v Ameriki dost prodaja. Mm, ne, v, Ameriki niti, ne. Ne. v Ameriki je 99% prisotna formacija. Ja, tam imajo peng, ki jo lahko spravijo tako, da je bilo lahko v konjih. Zelo močno, ja, že kar meji vse skupaj na drogo. Zdi, v, v bistvu, tam, je, tam si se v bistvu naučil kaj market, od marketinga? Marketing pristopal. in vse, vse to je že ob meni celo življenje. In, Vsak dan se naučiš nekaj novega. Probaš, imaš svoje ideje, eh, pogledaš malo, kako delajo drugi, malo spremeniš. Ne, da kradeš v drugih. Ampak... Še kaj, kaj me zanima, jaz sem pač probojo to kolagen uh, lift, v prahu uh -huh. se pije. Meni se zdi, da mi je to ful pomagalo. Ena stvar, ko piješ z vodom no? uh -huh. in ti isto tako kožo, palase. V bistvu ena stvar, kot ne bi si noben mislil. No? Poglej, tudi, naprimer, konoplino olje je za kožo, je za lase, za nohte, za glavobole, za remo, za kosti, za prebavo, za marsikaj. Ne? Tako da priporočam nekaj bolj naravnega. To je v bistvu ni prepovedano, noč. Ne ne, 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 to je vse uh, kontrolirano, uh, zelo dosti je kontrolirano za strani ministrstva za zdravje. Mi imamo dejansko uh, med 3 in 6 mesečne preglede redne. Uh -huh. Tako, ampak dobenih težav, ker pač imamo vse skladno z zakonodajo, tako kot mora biti. Vi so gojili kaj konopila? Ne gojimo, ne, to ne gojimo nič <laughs> tam. Jaz bi se lahko enkrat zvali, ker res, pravi, da bi parali. <laughs> Dobrodošli džok, pa. z veseljem, ampak se pravi, priporočam, da si jih vzamete pač eno do povdne, pridete nas malo pogledati. Uh, kaj pa predlagate ženskam, ko imajo celo lit pa to? Recimo ženski imamo ful, tega mislijo. Mm, zdaj je tako, ne? celulit je kar uh, hudičeva zadeva. Ja. Uh, na srečo mislim, da imam zelo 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 eno tako kremo proti celulitu. To je res. Ja. E, in tudi, koliko Vi je mamice. To smo mi upravili na vse, mislim, nisem ama, na vse, nimam zdaj cele trgovine ja, z aviom. Uh, anticelulitna krema, tudi nemška, uh, priporočeno je. je uh, pač, uh, O masaži, anticelulitni uporabljati, ni pa možno tudi eh, jo redno uporabljati, ampak eh, ne bo pa zdaj naredila čudežev, ne? razbije pa malo celulita, zdaj pa ogromno, pa se lahko na to. Ja, se da. Je pa tudi dejansko. Enih par uh, uporabnic je napisalo, da jim je pač zelo pomagalo. To no, se treba še, treba probati. No. Je, probat. je pa dejstvo, ne, da lahko mi dva. Oba dva isto stvar vzamemo, enemu bo bolj pomagalo, ja. noj enemu manj. To je pa pač odvisno od človeškega organizma, in tako naprej. In še enkrat poudarjam, ne pričakovati čudežev. Je treba, treba graditi na vsaki stvari, Se, tako pač je. Vse posodite malo po malo, in pol je to pod uspehom. Ja, skaj? Recimo, tukaj v Sloveniji so. Preveč brezposelni, kako si vi z tem pomagate, da vas ljudje še vedno iščejo? Pa... Vedno več pač je treba vlagati v marketing, ja. vedno več je treba, koliko se pač da pomagati s cenami. Mi dejansko tudi občasno naredimo akcije. Kupiš eno kremo, ki stane vem, 9 evrov, pa dobiš še eno kremo, včasih tudi gratis. Tako da pač. Probamo privabiti ljudi, ampak ne zaradi prodaje, ampak zaradi tega, da pridejo k nam, da si pridejo brezplačno malo prekontrolirati svoje zdravje, vsaj pritisk, pa krvni sladkor, potem se mogoče odločijo za naš preventivni diagnostični pregled in pač uh, naše punce svetujejo še vse ostalo, kaj bi jim mogoče pomagalo v njihovih težavah, tegobah itd. Pa ima se tudi zdravnike zaposlenih? Zdravnikov eh, nimamo zaposlenih, ker eh, v tem trenutku slovenska zakonodaja tega ne predpisuje, ampak v osnovi imamo eh, Više medicinske sestre, torej visoka se zdravstvena izobrazba, seveda ne, ne more avto, mehanik, ali zdravnik. Kdo, no. ne, ne, ne. Dejansko usposobljen kader in tudi strani ministrstva imamo izdane pač, vsa dovoljenja, da lahko da upravljamo te dojamnosti. Ne, uh -huh. ne me so kar ušečno, vaše izdelke. Ja, hvala, se pravim, se trudimo. Um, Tako da bi jaz kar predlagala. Prosim, da nas obiščete, priporočam vsem. Ne bo bolelo, obljubim. Zelo vam bo ur, po urcu časa, in uh, mislim, da boste šli z eno pozitivno izkušnjo več. Pa jaz še vedno pravim, ne, nič več ne rabite kot čas. Zato, ker pri nas dobite z dosti stvari popolnoma brezplačno, brez kakršnega koli zavajanja. Uh -huh. In v bistvu, če nekdo nima denarja, ki lahko dobi začetni kapital, kaj vi predlagate? Začetni Zvence, kapital v, v, naš, v mojem primeru je bil dejansko je pomagala država, samo zaposlitev. Na podlagi samo zaposlitev smo odprli SP. In um, kasneje smo se odpravili. Tako da je bilo mi dobili 4500 evrov. Uhum. 4500 evrov je bilo zelo premalo za vse to, kar ja, vidite danes. Je, je bilo potrebno še veliko svojega kapitala, pa je pa mnogo, mnogo boljše kot nič. Pomaga jo. zelo dosti. Ker sicer ne dobiš danes najutraj ta denar, ga dobiš po nekem določenem času, moraš iti skozi neko določeno proceduro. Ampak ni to, doben, bal, bal, da obajem, da si ne bi dal. Tako da država, zdaj mislim, da še je ta program v Vljavi. Če kdo, uh, priporočam, da se loti, naj ne čaka. Ne, mm -hmm. Meni je tu bila ideja, ampak drzni si narediti to. Nažalost, kaj me zanima, kaj pa v Ameriki, no, um, ali v bistvu v Ameriki imajo to socijalno pomoč. Brez, imajo en employment, ker nisem nikoli bil, jaz sem vedno delal. Mm -hmm. Uh, ne podpiram nekako tega, ker vsi smo sposobni delati. Raziram ljudi, ki imajo resne težave, ampak uh, imajo tudi neke vrste socialni sistem. Imajo, ja. uh -huh. Sicer je, drugače kot pri nas, ampak ja, obstajajo. Ja. Je, je v bistvu veliko brezposelnih oseb? Da, uh, tako je. Zdaj je odvisno, v kakšnem reverju živiš. Vidiš, da je dogovornik kriminala. Ker je Vse, pač ja, je 300 ja, milijonov ljudi. Vele, kom... Tudi pri nas je zadnje čase, malo se dogaja, nažalost, ne, ampak a, za posel uh, je to definitivno ja. zelo, zelo dobro. Zelo, zelo dobro. Ampak jaz sem še vedno nekako, nisem mama in sin, ampak sem rad doma, moj in slovenin. Ažkaj, uh, če hočeš iti delat v Ameriko, kako to zgleda, v bistvu rabiš. Uh, turistično ali radiš. Uh... Lahko dobiš turistično vizo, imajo določene programe, tudi zdaj za neko študentsko ali delovno vizo za odrejeni čas, da uh, se nabrate neke izkušnje. Predlagam Ameriko, pa tudi Kanado. To so dve države, ki ste si, v redu, kamorkoli, samo id malo več in nabrate malo... izkušnje. Najprej in... z Italijo, ali vam je všeč. Ali... E, Poslovi v Italiji. Ja. E, imam tudi en del poslova v Italiji. Tako ja. sem e, razmišljal, italijani tako. Italijani tako radi dajo nas, je, ja, ja, tako da ja. je, v redu, je v redu, ampak. Težko jih je prodati, ogromno, špaketu, ogromno. Zavedajo se, da jim držijo pol. Ja, imajo radi naše izdelke, ampak eh, komaj prodiramo na ta trg in je potrebno ogromno kapitala, da te spoznajo. Ja, bom v rabo še nek deset let. Še deset. Ja. Zelo, zelo počasi gre. En, eno na dan, časih dve na dan, orečila. Ampak počasi. To je dolgo, dolgoročno. Ja. Ne gre to čez noč. Nič ne gre čez noč. Albo, pa, če, če bi imel bi možnost, kakor šele marketing narediti v Italiji, bi to bilo zgodbo o uspehu. Kje bi pa začeli, če bi šli ah, do Italije? Če bi šel do Berlusconja, ki ima vse televizije, ke, ki, bi rekel: ke. ni pomembno, kje koli. Ampak na te tu otrsta dol, trsti rim, milano, uh, že utrsto bi bilo, če bi storili dol. Ker je klientele dosti za moje produkte. Ne? Ampak enostavno, že zdaj delam 15 ur na dan, in jo, ne morem. S tem je kar. Ja, ste dve poslovni enoti, dve spletni trgovini. E, vse, ja. Zdaj veste, zakon spremenjati, DDV gre gor, blagajne moramo zrihtati na novo. Seveda naša država nam pomaga, ne spadati. To je pa kar dolžnost ur. Ja, je kar ja. Mislim. No, ampak, pač, če te delaš veseli, če hočeš pomagati ljudem, in tako naprej, ni težko, ne? sploh ne, sploh pozabiš. Uh -huh. Povej mi to, ti si imel v bistvu klet, ko si šel v Ameriko in, in kako si se prršil do tega, da si kar rekel, zgornji za Ameriko. Mojega ja. prijatelja sem spoznal v Mariboru, ki je pač že nekaj let v Ameriki in je rekel, da ima dogorno firmo. Pač, da, če želim, lahko pridem. Razglasil si za vse. Kot in slovenci v Ameriki. Ja, ja slovenci v Ameriki. Ja. Uh, in dejansko, ko sem prišel gor, uh, Fantin je imel eno kladivo, pa en šrof cigar in se je šel v vrtnika. Rekel, to, pa, to pa ne bo glejhlo, kot sem si jih izmislil. Uh, tudi jezika nisem znal. Tako da prvo sem pač pri njim nekaj fušil. Ne? Uh, Enaj tri mesece v tem času sem se danji noč res učil jezik. In uh, sem takoj začel v eni malej čvarnici delati. Jezikov. Ja, ja, kako sem učil. Ma, kar se more, ni težko, pravijo. Matiš všeč. Jo, jo. Nekako mi pravijo, da sem talen za jezik, se jih je hitro učim. Ne? Tako da hitro preveč sem tam tudi primorščina, štairščina, angliščina, nemščina, italijanski, nekako to so jezike, ki še greje, nekako se da, ne? ampak najbolj angliščina, poglavito italijanski, zelo malo, pa nemščina. Komiš taj. Možno tebi, glediš. Ok, v no bedu. <laughs> ah, to je spriorn To može biti, vse tone. <laughs> Ne, jaz bi recimo foštrajal v Ameriki, pa se tako. Ni ti treba biti strah. Ni ti treba biti strah, uh, paziti se, ker so ljudje pokvarjeni, vse uh, poslotno, odvisno kam. Zato, ker so ne, velike razlike. Teksas je res, Teksas, ne? New York je land ne. of opportunity, polno Kalifornije je film in narava. Je, če imaš kakršenkoli kontakt, dober za vpliv. Pol, ja. Sam na svojo roko, malo švedij, da ljudi iz 150 držav so tam, zdaj, da te ne bo gledal, nekako, ne. odvisno, zakaj poslu se gre, kaj želiš. Če imaš pa kaki kontakt, pa malo sreče, pa se lahko marsikaj da narediš, pa uh -huh. voljo. Pač Nekaj cilj neki moraš videti. Cilj. Kaj pa slovenci se ti zdijo uspešni v Ameriki? Ja, zelo, zelo. Zmislim, še nisem videl nekoga. Oziroma, ga ne poznamo v tujini, da bi propadel. To je vseeno, samo zgodba uspeha. Če trdo delaš, naprimer, moje trdo delo, če bi ga upravljal v Ameriki, bi bilo verjetno petkrat bolj plačano. Ker je večna kupna ja, moč, ja. ker je drugačna cena, ker je drugačna politika, drugačen davek in vse je pač nekaj drugega kot pri nas. Ne? Je velika razlika. Ja, nažalost ljudje pri nas res nimajo denarja. Ne? Res... In, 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 in kaj pa sistem, ki ti je boljši, tukaj, pri nas ali v Ameriki. Meni je v tem trenutku, oziroma moram reči, zadnjih nekaj let, odkar smo odprli ambasado, definitivno Teletle, doma. Da, ne glede na to, kako se da preživeti, pa je še v nekakšnih mejah, normalno je vse skupaj. Ampak ja. ne boš kaj več. Ne pa... pogrešiš Amerike. Včasih jih je, včasih jih ja. je. Vide so dnevi, ja. tedni, ko je kar. Še posebej, če gledam kaj na televiziji. Ne. Takrat me je zamika, predvsem Kalifornija, kaj si ne moreš tega predstavljati, vidiš ti stene in noge, ne pa tebe zadeve. Ti si bil v Hollywoodu? Ja, Hollywood videl. Zmenim, San Diego, največji živalski vrt na svetu, prepozite vse, to je super. To je, imaš Ma, kaj videti, ne, ampak se pravi, je tu je tudi dosti kriminala, lahko naletiš na čudne situacije. Naprej, ampak podeželje, ljudje prijazni, bogati, brez stresa, opravljajo svoje delo. Máš take revire, ki je res kul, cool kot mače povedano. Máš pa take, ki se jih moraš pač malo izogibati. Mm. Ja. Ampak tudi je vse odvisno, kako imaš denar, samo. Ne moreš se zdaj privoščiti v eno svetovno znano vinoteko. Ja. Če imaš nekaj reveržkov, je to zelo malo težko. Mi smo se ti ful zahvalili za vse to, da si našim gledalcem pokazal, da jim svetuješ, da morajo tudi uporabljati zdrave stvari. No. Da, pa prosim, ja. da se malo premislite, da je danes nekaj na vrhu. Na prvem mestu, da se to veliko ljudi ne zaveda. Ali pa, ko je žal že prepozno. Ja. Ko boli, je že prepozno. Ne, mi smo v te, bistvu, -hmm. da vas opozorimo pravočasno. Ja, v bistvu ti tudi želim, da ti pač, ta tvoj projekt, Ambasada, uh, uspe. Ja, najlepša, ambasada zdravja uspe in bi se ti zahvalila, ker smo končali zdaj. Hvala enako za povabilo. Pa se priporočam. In rada bi se zahvalila vsem gledalcem. Gledajte me naslednji petek v živo. Bom zlat jo. Čau. Nas viden.